Prijel sem Loni za roko, postavil kolo ob kraj ceste in pokazal z roko na drevo, pod katerim sva stala. Nad nama so na divjem drnoslju zoreli prvi sladki sadeži. Poglej, kako je obrodil to leto, sem ji rekel navdušeno. Rumeni sladki drnosel, a greva gor? Zrel drnosel je bil češplji podoben, podolgovat, le malo bolj ukrivljen sadež. Bil je rumen, kadar je dozorel, tako rumen kot sončnice na njivi. Ko so dozorevali drnosli, je vse drugo sadje ostalo zadaj, tako lepljivo sladki so bili. Rasli pa so na visokih drevesih. Veje so bile polne trnov, kot pri češpljah, ampak tisto ni bilo nič. Splačalo se je dobiti praske za en sam sadež tega sladkega drnosla. Verjetno, da je kje, daleč stran od Rogovile, še raslo kakšno tako divje drevo, polno sladkih drnosljev. Vendar jaz sem bil prepričan, da slajšega od tega nikjer ni moglo biti. Naslonil sem kolo na deblo, to je bilo na začetku gladko in črno, kakor pri mladi češnji, se dvignil na roke in pristal na prvi veji. Na kolo je stopila tudi Loni. Prijel sem njeno roko in jo potegnil za sabo. V vejah sva se dobro namestila. Nekaj časa sva sedela na njih ob obali. Dolgo sva tako obirala. Ko pa so najbolj debeli sadeži ostali le še na koncu vej, sva vstala in zobala stoji. Stala sva že tako dolgo, da so naju že pošteno bolele noge. Bolela sta naju tudi trebuha, tako sva se jih najedla. Koščice sva pljuvala na tla, celo tekmovala sva, kdo bo dlje izpljunil ostro, gladko koščico. Zaradi svojih srčastih ust je zmagala Loni. No, malo sem ji to zmago tudi prepustil. Sredi prijetnega klepeta in sladkega oblizovanja pa sva zaslišala pod drevesom hrup. Kdo pa krade moje drnosle? Vama že pokažem, smrkavca. Spodaj je stal Pikec, lastnik travnika in drnoslja na njem. Poleg tega, da se je drl, je držal tudi moje kolo za vilice in ga jezno metal po travi sem in tja. Takoj pridita dol, k meni, na tla, je vpil. Izprašil vama bom riti, da teden dni ne bosta pošteno sedela na njih.